Vlado, veš, kaj mi je pri tebi najbolj všeč? Tvoja izvirnost. Ti si eden najbolj izvirnih Slovencev, kar jih poznam. Leto oddajo. Leta format. Tega ni še noben naredil, ljudje. Resno. In ne samo v kariernem smislu, on je izviran tudi v osebnem življenju. Razumeš, on ne bi nikoli, tako kot, ne vem, ostali zvezdniki, posvojil otroka iz Afrike. Ne, on je otrokom v Afriko raj svojo mamo poslal. Zaradi tega, ker tega še noben ni naredil. Izvirnost, ljudje, izvirnost. Drugače, jaz Ladota poznam še od takrat, ko je bil smešen. Vedno si bil izviren, s to deško frizuro, s tem starikavim obrazom. Ladota uspeva videti mladega dečka in zateženega starčka obenem. Ti zgledaš, kada bi Kekec pa Bedan smela otroka, stari. Dost ploškane, nimam časa. Okay. Na začetku karijere je bil Lado tako uspešen, zdaj pa ga je povozila čas. In ko smo lih pri luštnih bejbikah, Marlena je tukaj. Edini razlog, zakaj je Marlena tukaj, je zato, da lahko Lado pa predstavi razvišče svoje biseksualne nagnjanja. Sej se hecam, Lado si jih je že potrdil. Marlena ima drugače svojo amerikansko agencijo, ne? Če se motam? Ja, se ne motam, je super. Zaradi Marlene zna veliko slovenskih mladcev hoditi po modnih pistah. Je pa res, da zaradi spremnega intervjuja na agencijo najprej 3 dni ne morajo hoditi. Naj ono všeč, a? Zdaj, o, moja Slovenija! Nina Valič. Moja mrza sestrična, ki je Boris videl prvotni seznam nocojšnjih nastopajočih, si je rekel, da bo rabo kar 2 Valiča, da bo predstava sploh smešna. Res super si bila, Nina, res mi je bilo všeč, odlična si bila. Kri res ni voda. Prosim, zapomen si to, naslednjič, ko mi boš pila kri. Ok, gremo naprej. Janez, kje je Janez Belina, Boris? Ne vem, čak. A si ga osvobodil, ali kaj, ali v čem je fora? Vidim, da zdaj ta mlajša generacija so, kdo je Janez Belina? Inacio Binšende, živi dokaz, da je bilo v nekem določenem obdobju na RTV-ju sužnje lastništvo popolnoma sprejemljivo. In ko smo lih pri lastnikih sužnjev, Bine Volčič. Kuhar, ki je bolj znan po svojih tatujih kot svojih jedeh. Bine, moram priznati, a veš, Volčič, ne? Volčič. Mi rečemo Volčič, reče se Volčič pravilno po slovensku. Volčič, ne? Mejhen Volk. Moram priznati, da vsakič, ko sem jedel pri tebi, sem bil lačen ko Volk. In vsakič, ko sem gledal tvojo odajo, sem se počutil kot ovca. Ampak je lepo, je fajn, da si prišel, meni je všeč. Lepo je videti, da si končno po 3 sezonah oddaje, štirih sezonah oddaje, najdel pravega šefa gostiln, a ne Gojc? Gojc, ful me veseli, da si danes tukaj, tako, še vedno med nami, pa to, res. Boris Kobal. Boris Kobal se je enkrat skregal za vetiščem za živali, zato ker mu niso hoteli povedati, kateri od pujsov je Gojc. A spomniš? Res dobro zgledaš, Gojc. Nazadnje, ko sem te videl, si visel na steni v lovski sobi. Na znan obraz ima svoj glas, si bil v sendviču z Ireno in Tanjo in tako smo lahko končno prvič na TV-ju videli en velik sendvič brez okusa. Svinina, majoneza, pa na eni strani malo zažgan, a ne da? Ta je to grozna. Oh, sem se mogel. V glavnem! Gojc. Zdravnik je Gojcu rekel, ne se zaradi njegove telesne nevzdržljivosti več giblje, ampak to je težko za Gojca, ker on ne more iti na sprehod v naravo, brez da bi nekdo strelil na njega. In ko smo lih pri ljudeh, na katerem mnogi hoče strelati, Boris Kobal. Prosim, dajmo en aplavz, prosim, za Borisa Kobala. Boris Kobal! Zdaj, na mojem rojstvu so se že kar fajn poželila. Ampak tam sem se mogel ukvarjati še z drugimi, za danes pa sem se lahko posvetil samo tebi. In tako preživel mukotrpen in duhomoren teden, ko sem mogel spoznavati tvoje delo in življenje. Če temu sploh lahko rečem delo.
ali življenje. Isuse Bože, razumeš, tvoja komedija je tako žlahtna, kot so žlahtne misli navadnega paramecija. Na mojem roštu si rekel pizda večkrat, kot si jo dejansko videl. Ampak še vedno manjkrat kot uprave RTV-ja vsakič, ko je gledala katerokoli tvojo oddajo. Ti tok pluvaš čez politike, da je parlament zahteval, da te na RTV-ju vključijo v vremensko napoved, stari. Resno, in to je neverjetno. Ti skos govoriš, ne poznam človeka, ki to govori. Ti edinka, da si bil eno uro tiher, od takrat, ki je bil Janša eno uro v zaporu. To je neverjetno. In skos. Ko si bil še v trebuhu, so vsi ljudje mislili, da je tvoja mama ventriloquist. Res, Marlena ve, kaj je ventriloquist, da ves. Ona si je, njegova mama si je tudi med nosečnostjo na ta način služila kruh, sam ni mogla veliko zaslužiti, ker je lahko nastopala samo za komuniste, te pa ne, se veste, vsak tvoj honorar potem razdelijo pravično med vse. A ne, gospod Ribič Pepe. Ribičič. Napaka, vi me najbrž že cel čas sodite, a ne de? Včasih ustavni sodnik, zdaj pa še ostati ne more. Gledam. Gremo naprej. Boris Kobal in Tin Vodopivc imate skupaj predstavo Staro za novo, kjer lahko vidite Tinove stare fore in Kobalove nove kovke. Ja. Preden se jih je Boris kupil, ni bil odar tisti, ki je škripal. Ampak predstava. Staro za novo je z umetniškega vidika tako kot boljši trg stand-up komedije. Resno, dve tretjini fore ukradenih, za 15 evrov dobiš nekaj, kar je vreden 3, in če je slabo vreme, noben ne pride. Ne, vse pride. Ljudje pridejo na predstavo, tako kot Tinu rata fora. Slučajno. V bistvu je Staro za novo želja vseh Slovencov, ki bi na TV-ju radi videli kakšnega mlajšega voditelja namesto Kobala. Res, noben? Bomo zrezali. Kobal... Ja, se res, Gerda. Kobal je tudi režiser, ni rekel še noben igralec, ki je igral v njegovi predstavi. Ampak je, kot režiral si veliko predstav. Sploh, tudi ko je bil direktor MGL-ja, se pravi mestnega gledališča ljubljanskega, 9 let, ali koliko 10 let si bil, 10 let si bil direktor in je režiral predstave, kot so jebe špotne stroške, Kam gre ves javni keš, žena dobi zaposlitev, Tito in jaz, Čakajoč gojca, Vojna in sir, to je gojc režiral, in pa Hujšanje v dolini Šentflorjanski, kar pa nikoli ni bilo realizirano, a ne Boris, ni bilo, niste tle še. Sam, lej, ne glede na to, kaj sem zdaj vse rekel, v mojih očeh si car, svojim delom si navdihnil marsikaterega fanta, ki je potem šel in se začel ukvarjati s komedijo in kmal pogorel, zato ker si ti tok časa okupiral RTV. Resno, stari. In on kar ne neha, on bi še kar, jaz bi še kar smešen, jaz še kar delo, jaz to. Boris je tak car, da je šel enkrat pogledati Mona Lisa, sam zato, da je videl, kjera Mona je to. To ne moraš veriti. In mi da mava še en neporonan račun, Boris. Ja, račun, ki ga jaz nisem poronal. Sicer nisem ti čestitil za tvoj 60. rojstni dan. Za mene je bilo to malo tako čudno obdobje, pa sem pozabil, ali pa pač imam življenje. In, ne, ampak rad bi ti zaželel vse najboljše in vse najlepše ob tej, niti ne toliko zavidljivi starosti. Želim ti predvsem veliko zdravja, zato ker se vidi, da ga rabiš. In imam tudi eno zdravilo, to si želim, da bi imel, ampak eno darilo imam zate, Lado, če mi lahko prosim. Vrečka, to je pač vrečka reciklirana. Zdaj, ker vem, Boris se vozi z motorjem še pri svojih 60 letih in ker bi rad, da se varno voziš, boh ne dej, da se ti kaj zgodi, sem ti prinesel pomožna koleščka za motor, no? Za, vse razumeš, ne? Pač... A boš mogoče kar držal, da bojo ljudje še mogli gledali tole lepoto?
To je, dajem ti ne zato, ker ti par koleščkov manjka, ampak zato, da boš imel vsaj dva. Boris, zdaj pa čisto iskreno, rad te imam, mladenič. Glej me v oči, kaj se govorijo, vrsta, pogledaj. Rad te imam, mladenič, spoštujem te neizmerno in ker se naveličaš teh povprečnih komikov, poklič mene, bova naredila kaj podpovprečnega.